Dragi prijatelji televizije Exodus, spet smo skupaj in povabljeni, da odrinemo na globoko. To bomo zdaj storili s pomočjo revije Tretji dan, ker sem ta, ki vam zdaj govorim, objavil oziroma so mi objavili članek z naslovom Naša vera. To je bilo prva številka leta 12. Govor je torej o naši veri. Nekateri strokovnjaki, ki proučujejo religije, pravijo, da so si različna ljudstva skozi zgodovino ustvarila takšne religije in izoblikovala takšna božanstva, ki so ustrezala njihovim težnjam. Torej, naredimo se Boga po svoji podobi, po svoji želji. Razlog obstanka religiji pa je, ker pripadnikom omogoča izpolnitev težnje po duhovni razsežnosti. Po duhovnosti in presežnosti. To je prirojeno vsakemu človeku. Vsak človek želi nekaj več, kot je. In kljub temu, da je telo, je tudi duh in želi se v duhovnosti nekako izživeti. In produkt tega je religija, vera. Vere so, kot vemo, na svetu različne. Možno je, da omenjena podmena teh učenjakov velja za druge religije. Možno, v to se ne spuščamo. Za krščansko vero pa to ne velja, ne more veljati. Zakaj ne? Ker je z njegovim nastankom in obstankom, to sta dve reči, nastanek in obstanek, povezanih preveč neverjetnosti, da bi bilo mogoče zamisliti si ga, bi bilo nemogoče zamisliti si ga, če bi si ga kdo zamislil, mu vdihnil življenje, se iz istega razloga ne bi moglo obdržati, ker preveč nasprotuje človekovim težnjam in njegovem razmišljanju. Krščanstvo je po nastanku in obstanku možno razumeti in sprejeti le kot božje delo. Torej ne človeško, božje. Poglejmo v evangelij in bomo videli, koliko je ta trditev resnična. Prvi naslov bi bil razvrednotenje božanstva. Božanstvo je nekaj velikega, ga razvrednotimo. Po človeški predstavi mora božanstvo s svojimi lastnostmi presegati človeka. Ravno v tem se razodeva njegova božanskost. Stari Grki in Rimljani so sicer pripisovali svojim božanstvom nekatere človeške lastnosti. Tudi to, da so stanovali na Olimpu, a v nobenem niso trdili, da bi se učlovečil. Noben grški bog se ni učlovečil. Ni postal človek, ni živel med ljudmi. To bi pomenilo ponižanje in razvrednotenje tega božanstva. Bog je več kot človek. Kristjani pa izpovedujemo vero v Jezusa, drugo osebo tudi Trojice, ki se je, ne da bi nehal biti Božji sin, tako ponižal, da je prevzel nase človeško naravo. Po rojstvu iz ženske je postal pravi človek, moški, z imenom Jezus iz Nazareta. Živel in deloval je čisto po človeško. A to še ni vse. Po človeških predstavah se mora božanstvo ljudem razdevati kot mogočno, oblastno, bogato, ki jih presega
ker samo tako je res nekaj velikega, je vreden češčenja. Jezus, v katerega kristjani verujemo, pa je bil kot dete rojen v hlevu. Bog rojen v hlevu. V kraju, ki je odrinjen od središča sveta, kje je Rim, pa kje je Betlehem. Rojen od ne kraljevske dame, nekje na dvoru, v gradu, v mestu, ampak kje? V hlevu, od revnih staršev. Do smrti je živel skromno, blagoval je uboge, v duhu, skrotke in ponižne. Po človeških predstavah mora biti Bog Gospod, ki mu vse služi. Jezus pa ni hotel biti Gospod. Rekel je, da ni prišel, da bi se njemu streglo, ampak da bi on stregel. Dejansko je res stregel. Druži se s preprostimi ljudmi, s takšnimi, ki so v javnosti brez veljave ali komaj kakšno veljavo. Z ljudmi, ki so jih imeli za grešne. Ko je zadnjič večerjal, je svojim najbližnjim umival noge. To bi naj bil Bog. Dalje naslov je Poraz in zmaga. S svojim naukom, načinom življenja in odzivom na javna dogajanja se je Jezus iz Nazareta prav zaradi tega, ker se je skliceval na svoj božanski izvor, a živel tako človeško, predstavnikom svojega naroda zameril. Če bi bil Bog, ne bi bil takšen. Če si človek, nisi Bog. Spočetka so ga samo odklanjali, sčasoma zasovražili in končno sklenili, da se ga znebijo z silo. Dosegli so njegovo smrtno obsodbo. Najokrutnejšo in najbolj ponižujoče, kar jih je mogla izmisliti človeška nečloveškost. Obsodbo je molče vzel nase. Dopustil je, da so ga bičali, s trnem kronali, opljuvali, žebli pribili na križ. Ko je visel na križu, so ga izzivali. Če si Božji sin, stopi s križa, pa bomo verovali, da si Bog. Ni stopil s križa, umrl je. Po zakonih človeškega razmišljanja in izkustva bi moralo biti s tem njegove zgodbe konec. Ko nekoga umorijo, položijo v grob, je z njim konec. A ni prišlo do tega. Nasprotno, njegova zgodba se pravzaprav šele zdaj začenja. Šele zdaj. Njegovi pristaši ob njegovem porazu do skrajnosti obupani so 3 dni pozneje doživeli nekaj nerazložljivega. Nerazložljivega. Niso se le opomogli in prišli k sebi. Niso le dvignili glave, marveč so postali neustrašeni pričevalci njegovega vstajenja od mrtvih. Ko so mu rekli, če si sin Božji, stopi s križa, ni stopil. Storil je nekaj drugega. Stopil je iz groba. Trdili so, da je Jezus vstal iz groba, da so ga videvali živega, da jih je nagovarjal, z njimi jedel, jih opogumil, se 40 dni z njimi družil, potem jih pa poslal v svet z naročilom, naj z njegovim naukom in znanjevanjem njegove smrti in vstajenja seznanijo ves svet. Šli so, čeprav so se zavedali, da so za izpolnitev te naloge
s svojo preprostostjo in neukostjo popolnoma nesposobni. Kako bojo oni zdaj osvajali svet? Bilo jim je jasno, da se njihovo zaznavanje Boga, ki se je učlovečil, ki je hotel biti ponižen in ponižan in zavržen, ki je umrl na križu, ne bo prelegalo človeškim predstavam o Bogu. Kakšen Bog pa je to? Prej nasprotno, osmešali se bodo, leteli bodo, a naleteli na brezbrižnost in nasprotovanje. Kdo bo le tako nespameten, da bo sprejel vero v Boga, ki se je rodil v hlevu in umrl na križu? Kdo bo takšnega Boga sprejel? A pogum jim je vlivala zavest, da njihovo zaznavanje ne temelji na človeški sposobnosti in modrosti, ampak na Božji moči, na Božjem poslanstvu, na Božji odločitvi. Prijeli so naročilo od Boga, naj to storijo. Prijeli obljubo, da bojo deležni darov Svetega Duha, ki bo vodil njihovo delo. Eden od njih je zapisal takole: oznanjevanje križanega Boga velja za Jude kot pohujšanje, za pogane pa kot norost. Prav to besedo, norost. A dodal je: tistim, ki so poklicani, pomeni Božja modrost in Božja moč. V resnici je mnogim Judom oznanjevanje križanega veljalo za pohujšljivo, poganom pa za nespametno početje, kar velja tudi še, lahko rečemo, danes. Kako bi se le mogel kdo odločiti za sprejem takšne vere? Naslednji naslov je Prodor v svet. Glejmo in se čudimo. Ni jih bilo malo, ki jih je to zaznavanje pritegnilo in prepričalo. Sprejemali so ga z veseljem, čutili so se osrečene, osvobojene in obogatene. Kako bi se moglo to zgoditi, če ne bi izviralo iz delovanja Božje milosti in Božje moči? Kako bi se moglo brez Božje modrosti in brez Božje moči to zaznavanje širiti in v 3 stoletjih kljub nasprotovanjem preplaviti Rimsko cesarstvo? Še posebej, ker se je, kot vemo, to cesarstvo zaklelo to vero uničiti. In ga je tudi uničevalo z orožjem, z nasiljem. Kako bi mogla brez Božje modrosti in moči ta vera doseči, da so jo v srednjem veku sprejeli evropski narodi po preseljevanju v Evropo, kot vemo? Pa ne samo, da so jo sprejeli, ob njej razvili čudovito duhovnost in kulturo, civilizacijo. Kako je to, da je mogla v novem veku, v katerem mi živimo, ta religija postati številčno največja na svetu in da ob njej svet dosegel doslej najbolj razvito kulturo? Zgodovina ve povedati, da so bile razne kulture v preteklosti, ampak današnja presega vse druge. Koliko velikih dogodkov navaja zgodovina starega veka, koliko velikih ljudi opisuje, koliko literarnih del je ustvarila, a vse je ostalo davna preteklost, našlo svoj končni prostor v skladišču zgodovine,
če ne celo v pozabi. 3 leta, samo 3 leta, čeprav je antika trajala, lahko rečemo, 1000 let. 3 leta, ki opisujejo Jezusovo javno delovanje v Palestini, v času, ko je Rimu vladal cesar Tiberij, Judej pa njegov namestnik Pilat. Tista 3 leta Jezusovega delovanja, ki jih opisuje Evangeliji, pa danes po 2000 letih odmevajo po vsem svetu. 3 leta iz celotne antike 1000 let. Vse drugo je postalo suho, prazno, ta leta pa živijo še danes med nami. Kdo danes bere Sokrata, Cicerona? Knjiga, ki govori o Jezusovih delih, pa je danes najbolj brana, tiskana knjiga na svetu. Križanemu in zavržnemu Jezusu, o katerem ta knjiga piše, je samo v Sloveniji zgrajenih nekaj tisoč cerkva. Umetnin v pomenu gradbeništva, arhitekture in likovne umetnosti, bodisi slikarske ali kiparske. Koliko cerkva je šele po svetu, velikih zgradb, ki hranijo v sebi največje vrednosti. Pa niso muzeji, čeprav bi nekateri radi, da so muzeji, ampak zgradbe, v katerih se še danes zbirajo ali zbiramo Jezusovi učenci. Ga molimo, mu pojemo pesmi, ga slavimo in častimo. Poslušamo njegovo besedo, ki je danes živa, kot je bila takrat. Namestnik tega križanega Jezusa, 264. po vrstnem redu, je po 2000 letih ena najbolj spoštovanih osebnosti in moralna avtoriteta našega časa. Zgodovinarji so Jezusovega rojstva postavili znamenik, ki je prepolovil čase, pred Kristusom, po Kristusu. Njegovo rojstvo je odločilno. 3 leta Jezusovega delovanja so tako nabita s pozitivno energijo, tako bi se danes izrazili, da so skozi 20 stoletij navdihovala, še zmeraj navdihujejo gradbenike, slikarje, kiparje, klesarje, glasbenike, mojstre uma in peresa, da so ustvarili neprecenljive umetnine, še jih ustvarjajo. Predvsem pa so ustvarili žive umetnine, vrhunske in občudovanja vredne svetniške osebnosti, moške in ženske. Koledarji so celo leto polni njihovih imen. Katera imena so v koledarjih? Tista, ki so se najbolj odlikovali živeti po Evangeliju. In tako lahko govorimo v naslednjem poglavju o presežnosti krščanstva. Povedano pričuje, da krščanstvo presega vsa druga verska sveta. Ne da bi se hvalili, ampak to so dejstva. Pot nas pelje še naprej. Ta v hlevu rojeni, na križu umorjeni človek nas svojim življenjem in učenjem še drugače preseneča. Z svojimi nekaterimi izjavami, ki so tako drzne, da bi ga zaradi njih, če ne bi bilo res, imeli za domišljavca, lažnivca, sleparja, zapeljivca. Prisluhnimo nekaterim tem izjavam. Jezus je rekel, preden je Abraham bil, jaz sem. Abraham je živel 1500 let pred Jezusom, povprečno.
jaz sem bil prej kot on. Oho! Ali pa ko je rekel, jaz in moj oče Bog sva eno. Ali pa, jaz sem pot, resnica in življenje. Nekdo med nami reče, ljudje Božji, jaz sem pot, resnica, življenje. Kdo ga bo poslušal? Jezus svoje besede že 2000 let nagovarja. Ali pa, da nam je vsa oblast v nebesih in na zemlji. Kdo pa si ti? Ampak je tako rekel. Ali pa, obljuba, jaz vas bom obudil poslednji dan. Ti, ki si umrl na križu, nas boš obudil? Ja, bom. Nebo in zemlja bo ta prešla. Moje besede ne bodo prešle. Ja, kaj pa če je res? Če že 2000 let njegove besede držijo. Kolike so prešle? Njegove so tu. Jaz sem z vami do konca sveta. Jaz sem dobri pastir, ki dam življenje za ovce. Svojim poslušalcem je naložil, če hočete biti moji pripadniki, morate biti pripravljeni prej se odpovedati očetu in mami, bratom in sestram, možu in ženu, komorkoli, čemorkoli, celo svojemu življenju se morate prej odpovedati kot mene. Torej, Jezus hoče reči, jaz sem več kot vse drugo na svetu. Če je vprašanje, ali druge reči, ali jaz, če me ne priznaš, z Bogom. Pojdi. Ampak vedi, da si zavrgel nekoga, ki je več kot vse drugo, kar si sprejel. Obljubil je, da bo ob koncu sveta prišel na oblakih neba in sodil žive in mrtve. Te in podobne napovedi ne bi mogli obstati, še manj pa bi mogle biti uspešno vznanjevane in sprejete, kar so, če v njih ne bi delovala Božja moč, Božja modrost in Božja vsemogočnost. Z drugimi besedami, ker so te resnice 20 stoletij bile od neštetih ljudi sprejete in živete, ko bi morale biti po naravi samega človeškega razmišljanja pozabljene in zavržene, dokazujejo, da so nadnaravnega izvora, da v njih resnično deluje ta nadnaravna modrost in nadnaravna moč. Da tisti, ki jih je učil, ni nekdo, kdo ve kaj. Ampak je resnično to, kar o njem uči cerkev. Učlovečeni Bog, Bog in človek, Jezus iz Nazareta. Kar je o njem povedano, je sprejemljivo le kot sad Božje modrosti in Božje moči. In še naprej, poglavje se glasi, za človeka gre. Pojdimo korak naprej. Za svojim življenjem in naukom je Jezus človeštvu dal več, kot kdorkoli pred njim in za njim. Evropsko razumevanje človeka v marsičem temelji na modrosti starih Grkov. Občudujemo modrost starih Grkov. A v vsem ne. Mudreci stare Grčije so bili, na primer, enotni v razlagi, da smo ljudje že od rojstva eni določeni za sužnje, drugi za svobodne. Takrat je bil takšen svet. So obstajali sužnji in to se je sprejelo kot nekaj naravnega, od Boga danega. Jezus je učil drugače. Nihče ni rojen za sužnja, ampak smo vsi po Božji volji rojeni za svobodo, kot sinovi in hčere nebeškega očeta. To Jezusovo učenje je skozi nekaj stoletij predvladalo nad grškim. Vsi ljudje smo enaki po svojih pravicah.
Nihče ni rojen za sužnja. Učenjaki starega Rima, prej smo govorili o Grkih, zdaj pa o Rimljanih, so izoblikovali pravo, ki je vredno spoštovanja, in današnje pravo sloni v veliki meri na starem rimskem pravu. A to pravo je veljalo predvsem za rimske državljane. Kot se je sveti Pavel skliceval, ko so ga hoteli obsoditi, sklicujem se na cesarja, ker sem rimski državljan. Če pa tako, predu, pojdi pred cesarja. Pripadniki barbarskih narodov so bili iz območja rimskega prava izvzeti. V očeh Jezusovega prava pa smo vsi ljudje brez razlike Božji državljani. Za vse nas veljajo enaki zakoni enakosti. Ker imamo vsi v nebesih skupnega očeta, ki nas je vse ustvaril, vsakega od nas vtisnil svojo podobo, smo vsi enaki pred pravom. Isto velja za narod in rase. Po številu so lahko eni večji, drugi manjši. Po kulturi eni bolj razviti, drugi manj. Po barvi beli in črni. A po človeški plati smo vsi vredni enakega spoštovanja in enakih pravic. Ker imamo vonstranstvo nekoga, ki ni le naš stvarnik in gospodar, ampak mnogo več je tudi oče velike človeške družine, ker je Jezus njegov sin ob človečenju postal veliki brat vseh nas. Človeške pravice, ki so jih leta 1948 po vojni podpisali Združeni narodi, tudi naša država, takratna Jugoslavija, so mnogo bližje tistim pravicam v evangeliju, kot pa onim, ki jih je vseboval stari rimski kodeks. Torej, kodeks je seznam zakonov. 3 velike vrednote, bratstvo, enakost, svoboda, ki jih je poudarila francoska revolucija, dobijo najbolj zanesljivo oporo v omenjenih po evangeliju izoblikovanih krščanskih postavkah. Zakaj smo vsi bratje, zakaj enaki, zakaj svobodni? Ker smo Božji. Vsi enaki. Jezusovemu nauku človeštvo leguje spoštovanje družine. Gremo torej naprej. Ko je 30 let živel v družini, ko je posvetil zvezo med možem in ženo kot sakrament in podaril veličino zvestobe, se je kot noben drugi verski učitelj zavzel za pravice žena in varstvo otrok. Noben drugi. So, ampak ne tako kot on. Jezusov evangelij je prepleten z nauki o resnici, o pravičnosti, poštenosti, dobrodelnosti, iskrenosti in drugih vrednotah in spodbudami naj jih izvršujemo. Kar pa ni njegova posebnost. Njegova posebnost je nauk o ljubezni. O ljubezni, ki se odpoveduje maščevanju, ki hudega ne vrača s hudim, marveč z dobrim, ki gre tako daleč, da ne izbija zoba za zob, marveč sovražnika ljubi in mu odpušča. Zanj moli in kliče nanj Božji blagoslov. Tu je Jezus nedosegljiv, ni mu enakega. Ni te ljubezni samo učil, jasno in glasno je odpustil tistim, ki so ga pribili na križ. Oče, odpusti jim, saj ne vedo, kaj delajo, jih je zagovarjal. O katerem od priznanih voditelj ljudstev ali verstev je kaj podobnega zapisano? O katerem? Ga ni. In še zadnje poglavje, ponižal se je, da je nas povišal.
Na začetku tega premišljevanja je bilo rečeno, da je poniževalno za božanstvo, če se odloči učlovečiti se. To trditev pa lahko obrnemo na nasprotno stran. Poviševalno je za človeka, če se mu Bog približa in mu postane enak. To je storil naš krščanski Bog. Tu je njegova veličina. Ko je sebe ponižal, je nas povišal, nas pritegnil v svojo bližino, da se ne bi čutili osamljene in zapuščene, da bi čutili, da nas ima rad, da nas razume, da hladni odnos, stvarnik, stvar, Bog, človek, stvarnik, stvar, ogreje, to je hladen odnos, ogreje ga s toplim odnosom, oseba, oseba. Bog je oseba, jaz sem oseba. Pred njim kot Božjim sinom sicer poklekujemo, a ga ne vikamo. Jezus je naš brat. Smemo mu reči, Jezus naš brat, naš ljubi oče, ki si v nebesih. Ni se ti zdelo malo postati nam enak in nam Jezus šel pripraviti prostore pri očetu. Ko je bilo najavljeno Jezusovo rojstvo, je bilo napovedano tudi, kako se bo imenoval. Kako? Emanuel. To je beseda, ki po naše pomeni Bog z nami. Bog z nami, ko pojemo in se veselimo, Bog z nami, ko jokamo in se upogibamo pod težo križa. Bog z nami. Ko je trpel, je vzel nase vse naše trpljenje, ga ovrednotil in posvetil. Ko se je rodil kot človek, ni razvrednotil svojega božanstva, ampak je nadvrednotil nas vse. Človeka, ki ga je že poprej ustvaril po svoji podobi, mu je dal še nekaj več kot to. Postal mu je brat. Razodel je, da je njegova veličina v ljubezenskem odnosu do človeštva v celoti, vključno tudi do najmanjšega človeka. Bog z nami in mi z njim. Najprej tukaj, potem pa vso večnost pri njegovi mizi, v njegovem prebivališču, ki nam jih je šel Jezus pripraviti. Morda se nam bodo ob branju tega sestavka, ali so se vam, dragi poslušalci, pojavila kakšna čudenja, morda tudi kakšna vprašanja, razlago, odgovor in utemeljitev najdemo v zadnji trditvi. Zakaj je naš Bog takšen, kot smo ga opisali? Zato, ker nas ima rad, ker nas ljubi, ker želi bivati med nami, ker je in se imenuje ljubezen. To prepričanje pa ni in ne more biti sad našega umovanja. Nismo ga mi ustvarili, ampak nam je dano. Ne more biti le potešitev naše lakote po presežnosti, čeprav tudi to, ampak predvsem dar Boga, ki nas je izbral in poklical. To je opis in pomen krščanske vere za človeštvo na tem svetu. Zato se lahko Bogu zahvalimo za to in da smo tudi mi člani te vere, da smo mi o njej poučeni. Njen pomen sega v večnost. Jezus kot odrešenik od zla, greha in smrti nam obljublja in omogoča večno življenje po tem zemeljskem življenju. To sprejeti in iz tega živeti pomeni odriniti na globoko. Hvala, da smo bili skupaj.